imamo pa demo en intervju z manekenkom Zulič. Tukaj punci. Živijo. Prvo bom vprašal, pač napisali sta, da sta pač manekenke in da bi bilo rade nam vzgled, a ne? To je to. Pač nič pa piše. Tako smo mi to predelevali. Jaz nič to ne vem. Zdaj bom še Blaža vprašal, kako se je pripravljal na finale. Vsak dan intenzivni treningi, kardio in hip workout. Predvsem pa velik piščanca. Thank you.